Državna volilna komisija prešteva glasove predčasnih volitev v državni zbor, ki so po pošti prispeli iz tujine. Komisija je v tujino poslala slabih 72 tisoč glasovnic. Tako bo kmalu tudi dokončno jasno, ali se je v parlament uspelo prebiti Slovenski ljudski stranki, ki je tik pod 4-odstotnim pragom. Po objavi uradnih rezultatov se bodo začeli tudi koalicijski pogovori z najverjetnejšim mandatarjem Mirom Cerarjem. Rezultate volitev bosta danes analizirala izvršilni in glavni odbor Slovenske ljudske stranke. Sestal se bo tudi svet državljanske liste, ki je ostala daleč pod pragom državnega zbora. Z današnjim dnem začenjajo teči roki za volilna opravila pred lokalnimi volitvami, ki bodo 5. oktobra. Na njih bodo volivci izbirali nova vodstva v 212 občinah. Kandidature za župane in člane občinskih svetov lahko vložijo stranke, mogoče pa je kandidirati tudi s podpisi podpore skupine volivcev. Obrazec podpore na pristojnem upravnem organu in kandidatne liste možno vložiti do 10. septembra. Po novem pa lahko za občinske svete kandidirajo tudi državljani drugih članic Evropske unije s stalnim ali začasnim prebivališčem v Sloveniji. Prepoved prevzemanja novih proračunskih obveznosti za ministrstva pomeni velik poseg v izvajanje strategij, opozarja gospodarski minister v odhodu Metod Dragonja. Če denarja ne bo, se bodo namreč morali odpovedati nekaterim že odobrenim projektom. Med drugim tudi udeležbi na mednarodni razstavi Expo 2015 v Milanu. Tam ima Slovenija že zagotovljeno elitno lokacijo, rdeča nit predstavitve pa bi bila zelena, aktivna, zdrava Slovenija. O polnoči se bodo znižale cene naftnih derivatov. Liter 95-oktanskega bencina bo cenejši za 2 centa, 98-oktanskega pa za dober cent. Za dobre 2 centa na liter se bosta pocenili tudi dizelsko gorivo in kurilno olje. Ženski lobi Slovenije je pred časom z javnim pozivom zdravniški zbornici opozoril na domnevno diskriminacijo zdravnic pri razgovorih za zdravniško specializacijo. Zdravnice naj bi tako na razgovorih med drugim spraševali tudi o načrtovanju družine, čeprav je to po zakonu prepovedano. Na zdravniški zbornici so potrdili, da so prejeli nekaj opozoril na nepravilnosti pri postopkih, ki jih bodo proučili. Na Ptuju bo podjetje GP Projekt po podpisu aneksa k pogodbi nadaljevalo gradnjo osnovne šole doktorja Ljudevita Pivka. Novo šolo za otroke s posebnimi potrebami so po večletnem prizadevanju staršev in šolskega vodstva začeli graditi septembra lani. Ker pa občine so ustanoviteljice niso zagotovile svojega deleža sredstev, so se dela ustavila. Župani Spodnjega Podravja so po dolgotrajnih pogovorih le dosegli dogovor o sofinanciranju projekta. S tem pa je bil izpolnjen pogoj pristojnega ministra, ki bo tako za šolo primaknilo dodatnega 500 000 evrov. Druga faza, vredna okoli 2 milijona evrov, zajema nadaljno gradnjo do pokritja objekta. Na naših avtocestah je vse več kraj, zato policija poziva k previdnosti. Tatovi so večinoma tujci in delujejo v organiziranih skupinah. Leta 2011 in 2012 je bilo takšnih kraj okoli 280, lani pa kar 461. Nepridipravi so voznikom in potnikom na postajališčih odtujili za skoraj 500 000 evrov gotovine, tovora in drugih vrednih predmetov. Velikokrat, predvsem po noči, tatovi udrejo v vozilo, pri tovornih vozilih pa se lotijo tudi kraje dizelskega goriva iz rezervoarjev. Poziv davčnim dolžnikom, ki so državi dolžni do 100 evrov, je naletel na dober odziv, sporoča iz davčne uprave. Takoj po pozivu je dolg poravnalo 16 tisoč zavezancev oziroma tretjina dolžnikov. Tako se je v državno blagajno steklo okoli 600 tisoč evrov, davčni uslužbenci pa čakajo še na 1,5 milijona. Tistim, ki dolga ne bodo poravnali, grozi izvršba in še plačilo stroškov, kar znaša dodatnih 50 evrov. Vreme. Jutri bo pretežno oblačno, občasno bo deževalo, vmes bodo posamezne nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 18, ob morju 20, najviše dnevne od 20 do 24, na Primorskem do 26 stopinj Celzija. V sredo bo sprva pretežno oblačno, občasno bodo še padavine in posamezne nevihte. Popoldne se bo ponekod delno zjasnilo. V četrtek bo delno jasno, predvsem popoldne bodo krajevne plohe in posamezne nevihte. Danes v dnevniku televizije Maribor. Gradnja osnovne šole za otroke s posebnimi potrebami na Ptuju se nadaljuje. Kdaj bo poletelo letalo za obrambo proti toči? Na Polenčaku so želi po starem. Novice Štajerske, Pomorja in Koroške ob 18.